Polona, zadnja dirka, zadnja zmaga v sezoni, sedmič kolo. Kam gre? Je še prostora nad televizorjem ali kje že hraniš te zlata kolesa? Ja, je še prostor, tako da bom še videla, no, ali bo še prostor za en ali ne, upam, da ja. Hranim jih pa ja, zraven televizorja. Kakšna je bila sezona? Zadnja sezona je bila bolj revijalna, ni bila pa... Sezona pa se je bila tako bi reka, dolga. Zelo dolga sezona, v bistvu je dost zelo pomembnih tekmovanj, olimpijske igre, evropsko prvenstvo, sezono prvenstvo. Tako da sem kar vesela, no, da je konec in da se lahko v miru spočijem. Kakšna besedica v zadnji dirki med moškimi, to je tudi ena od posebnosti slovenskega zaključka? Ja, zelo hitra. No, prve štirko je bilo res, bila res zelo hitra dirka, tako da sem vesela, da sem zdržala. Je pa tako, no, res posebna dirka in sem vesela, no, da lahko štartam tudi do takih dirki. Kako naprej, kako je z doktoratom? S doktoratom, dobro, v bistvu sem se ravno upisala v drugi letnik, tako da zaenkrat vse po načrtu in upam, no, da še dve po dveh letih bom lahko dodala DR pred svojeme. Kdaj bo to predvidoma? Ja, študi traja 3 leta, tako da sem v drugem letniki 18, recimo. Ja, no, da te veš.